Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Poslanska skupina SDS je danes na predsednika odbora za zdravstvo in predsednika odbora za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo naslovila zahtevo za sklic skupne nujne seje obeh odborov, na kateri bi obravnavali problematiko zagotavljanja zdravstvene varnosti policistov in zdravstvenih delavcev ob stikih z ilegalnimi migranti. V poslanski skupini SDS opozarjajo, da v Evropo in tudi v Slovenijo prihaja vedno več ilegalnih migrantov, ki pa s seboj prinašajo tudi nevarne infekcijske bolezni. Ki so v Evropi že davno izkoreninjene. Tako so k nam prihajale osebe okužene z virusi tuberkuloze, hepatitisa, HIV-a, ošpic in ebole. Kakšne so številke obolenje, težko natančno vedeti, saj v Evropo vstopajo migranti, ki niso evidentirani. SDS tako priporoča, da se okrepi mehanizme za preprečevanje vnašanja nevarnih bolezni v naš življenjski prostor in da se morebitne okužbe policistov in drugih zdravstvenih delavcev obravnava resno in prioritetno. Nadaljujemo z migracijami in našo nesposobno vlado rekordnih 3273 prosilcev za azil je državi izginilo v lanskem letu. Največ jih je bilo iz Alžirije in Maroka, to kažejo uradne statistike, ki jih je ta teden objavilo notranje ministrstvo o postopkih, ki so jih sprožili migranti, ki nezakonito prihajajo v našo državo. V velikanski večini Alžirci in Maročani iz Afrike prihajajo k nam preko Hrvaške. Večina teh migrantov pa, ko država odloča, ali bi jim priznala azil, po ocenah policije izgine tako, da zbeži v Italijo, kjer ni nadzora na meji. Pravzaprav jih zbeži še več. Že napoved zahteve za azil migranta policiji onemogoči, da bi jih lahko takoj vrnila na Hrvaško. Kar nekaj jih potem izgine, še preden prošnjo za azil uradno sploh uložijo. Veliko vprašanje tudi ostaja, zakaj Maročani, ki živijo le nekaj kilometrov od Španije, prehodijo nekaj tisoč kilometrov samo zato, da lahko v šengenski prostor vstopijo preko Slovenije. Enako velja za Alžirce. Očitno je prepustnost slovenske meje dobila že mednarodni sloves in tako je Slovenija postala ciljna država za tisoče ilegalnih migrantov, ki želijo vstopiti v Evropsko unijo. Španci namreč kljub socialistični vladi svoje meje varujejo dobro, medtem ko v Sloveniji lahko samo poslušamo pravljice notranjega ministra Poklukarja. A da so to pravljice, ve cela mednarodna javnost, še slabše to vedo prav vsi tihotapci in ilegalni migranti. Sedaj pa k zdravstvu, kjer ima država spet težave s konkurenco. Moti jih novi predlog zakona, ki daje več avtonomije zdravnikom. Predlog zakona o interventnih ukrepih za stabilizacijo delovanja javnega zdravstvenega sistema, ki ga je pripravila Zdravniška zbornica Slovenije, je v parlamentarni postopek minuli teden vložila Nova Slovenija. Med drugim predlagajo, da bi Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije lahko začasno z vsemi primernimi izvajalci tudi zasebniki, sklenil pogodbe za opravljanje dodatnih zdravstvenih storitev, pri katerih so čakalne dobe nedopustno dolge. Vrste in obseg storitev bi s sklepom določila vlada. Predlog predvideva tudi pogodbene kazni za neopravljene storitve. Na Ministrstvu za zdravje pa menijo, da je težnja zdravnikov po večji samostojnosti in avtonomiji razumljiva, vendar je treba k temu pristopiti z veliko mero previdnosti. Z jasno določenimi pravili in pogoji so v odzivu na predlog interventnega zakona Nove Slovenije za skrajševanje čakalnih dob zapisali na Ministrstvu za zdravje. Jasno postaja, da imamo v Sloveniji Ministrstvo za zdravstvene monopole in ne za zdravje. Brani se zdravstveni sistem, ne zdravja pacijentov. Zato pa smo tam, kjer smo. Ko je sistem, iz katerega letno izpuhti nekaj 10 milijonov evrov bolj pomemben od pacijenta, smo na dobri poti, da postanemo tudi zdravstveno druga Venezuela. Drama v Desusu pa se nadaljuje. Ministrica in kandidatka za predsednico Desusa Aleksandra Pivec je včeraj ob robu 10-minutne vladne seje komentirala predkongresno pismo članom svojega protikandidata in aktualnega prvaka Desusa Karla Erjavca. Zatrdila je, da ne namerava ugrabiti stranke, soglasje k kandidaturi pa je podala z dobrimi nameni, da stranko ne le ohranijo, ampak ji omogočijo rast. Karlu pa se na drugi strani tresejo hlače. Erjavec je namreč v pismu članom pred sobotnim kongresom
med drugim poudaril, da ne želi, da bi Desus vodil nekdo, ki mu je na prvem mestu karierno napredovanje in ne čuti pripadnosti stranki. Pa tudi, da ga je strah, da bo moral opazovati, kako so jim ugrabili stranko. Obenem je pozval, naj ne dovolijo, da bi Desus padel v primež drugih strank. Po domače povedano je Erjavec samo povedal tisto, kar vsi vemo, Desus, to sem jaz. Brez njega ni stranke, kajti le na njem se je skozi leta gradil kult osebnosti velikega borca za pokojnine. A realno stanje je daleč od napihnjene propagande. Upokojenci vse težje shajajo z mizernimi pokojninami, ki jih dobijo za 40 let zvestega dela. Erjavec pa si drzne trditi, da bo brez njega stranka ugrabljena. Kot da je pod njegovim vodstvom delovala popolnoma samostojno. Vedno, ko je bilo treba zrušiti vlado predčasno, je zato poskrbela najmanjša stranka koalicije, običajno Desus. V naši državi se splača biti davčni utajevalec in ponarejevalec dokumentov. Ne verjamete? Poglejte samo primer baze Dante. Okrožno sodišče v Ljubljani je Ivana Mikulina, Boštjana Stamejčiča in Damjana Jankoviča spoznalo krive kaznivih dejanj davčne zatajitve, ponarejanja listin in pomoči pri ponarejanju listin pri poslih stanovanji. Nekdanjima vodilnima v bazi Dante Mikulinu in Stamejčiču je prisodilo pogojno zaporno in denarno kazen, Jankoviču pa le denarno kazen. Sedaj pa poslušajte pravo norčevanje. Mikulinu je sodišče prisodilo leto in dva meseca pogojne zaporne kazni s preizkusno dobo 2 let, Stamejčiču pa 1 leto in 5 mesecev pogojne kazni s preizkusno dobo 2 let. Mikulin bo moral plačati le 2550 €, Stamejčič pa le 6000 €. Jankovič bo moral, če bo sodba pravnomočna, plačati samo 2000 € denarne kazni. To absurdno sodbo v imenu ljudstva je izrekla sodnica Marjeta Dvor. Naj samo za primerjavo povemo, da to vrstne kazni sodišče nalaga ljudem, ki jih dobijo z enim zvitkom marihuane. Torej, če ste malo zadeti ali pa če utajite na tisoče evrov davkov in celo ponarejate poslovne listine, boste dobili popolnoma isto kazen. Za bogove pač sistem ne deluje, zato ga je potrebno pretresti do kosti. Pa poglejmo še, kakšno bo vreme. Danes bo na zahodu sončno, drugod se bo marsikje zadrževala nizka oblačnost. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 7, na Primorskem pa vse do 12 stopinj Celzija. Več pa v vremenski napovedi. Danes bo na zahodu dokaj sončno. Drugod se bo marsikje zadrževala nizka oblačnost, do poldne pa ponekod tudi megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 1 do 7, na Primorskem do 12 stopinj Celzija. Jutri bo oblačno. Do poldne se bodo na zahodu začele pojavljati padavine, ki se bodo čez dan postopno širile proti vzhodu. Po nižinah bo sprva deloma deževalo, deloma snežilo, popoldne ali zvečer pa večinoma snežilo. Na Primorskem bo popoldne zapihala zmerna burja. Najnižje temperature bodo od -3 do nič, na Primorskem od nič do 5, najvišje dnevne od nič do 5, na Primorskem do 10 stopinj Celzija. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, prišli smo do konca še enih novic. Ob 19.30 ne zamudite večernih novic na naši televiziji, za katerimi sledita oddaji Objektiv, ki jo pripravlja Aleksandra Jug, in poročilo iz državnega zbora, ki jo pripravlja Tinkara Jecel. Toliko za enkrat z moje strani. Želim vam lep dan še naprej. Nasvidenje.